magister Matija Bitan in magister Jože Bajuk. Nadzorni svet je odločitev sprejel soglasno in je prepričan, da bodo novi člani uprave z svojimi izkušnjami, znanjem, voljo, predanostjo in vizijo uspešno peljali družbo Petrol naprej. Pa mogoče to bo v uvodniku, pa bi kar predal besedo predsednici uprave, magister Nadi Drobne Popovič. Hvala. Dobrodošli na to pozdravljeno in sodelovanje imenu. Petrol je dobro podjetje, z njenimi priložnostmi in dobrim poslovnim delom. Nova uprava bo nadaljevala z transformacijo iz lastnega trgovca, energetsko družbo, seveda v povezavi z ohranjanjem konkurenčnosti. Ostajamo ambiciozni, z visoko postavljenimi cilji in dodani vrednosti za investitorje. Pri svojem osnovnem poslu in tudi pri vsaki novi dejavnosti, ki jo bomo dodali, kot je cilj, želimo biti najboljši in zato se bomo v družbi skrbo prizadevali in tudi trgo delali. Ostajamo v bolj naravnani družbi. Predlog nadzornemu svetu in izbira novih članov uprave temelji na potrebah in vsakih družbe, ki so ključni za funkcioniranje uprave. Kolega Matija Bitan je finančni strokovnjak z najvišjo stopnjo strokovne usposobljenosti in eden redkih z certifikatom strokovnjaka. Z izkušnjami na področju vodenja velikih projektov, načrtovanja in prav to načrtovanje naložb in njihovo utemeljitev je bilo v preteklosti eden prednjih kolegih med upravo in med nadzornim svetom. Zato smo temu vprašanju posvetili posebno pozornost in seveda pričakujemo, da bo vse v napredu rešen. Kolega Jože Bajuk prihaja v družbo Petrol z bogatimi izkušnjami iz energetike. Prihaja iz družbe, ker so mu tudi lastniki zaupali vodstvenemu krogu, eden od vodilnih podjetij energetike v regiji Adriatik, ki je tudi naša prihodnost Petrola in je strateškega pomena za razvoj in rast Petrola. Petrol je dolgo ni več samo naftni trgovec, ampak v bistvu delo naše industrije širše, ki je obnovljivih virov, trgovanja in kulture, ciljem trajnostnega razvoja družbe, kar je tudi eden od osrednjih in osnovnih ciljev sodobne energetike. In kolega Bajuk z svojimi izkušnjami, vizijo in odnosom lahko v družbi Petrol v oporo in na poti v skupino enih vodilnih podjetij energetskega sektorja v državi, ki je da se sporedno tehtno visokim in visokim. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa predajam besedo še predstavnemu uprave. Se predstavljata Matic Bitan, prosim, da kajte predstavljata. Prava Petrola pri našem znanjem izkušnju področja upravljanja tveganj, načrtovanju in predstoja finančnih učinkov projektov in podjetij. Zavarovalnice Triglav sem dobil izkušnje na področju dela velikih za slovenske razmere v velikih sistemih, pa v družbi Deloitte kot največji poslovni upravljanje organizacij na področju področja vodenja in upravljanja najkompleksnejših, največjih projektov v državi. Izziv v Petrolu se veselim. Mislim, da s svojim znanjem in izkušnjami lahko doprinesem k nadaljnjemu razvoju. Hvala lepa. Še Jože Bajuk, tu ima malce naprave. Prosim. Pozdrav še dvojstvo,
segmentu proizvodnje električne energije iz obnovljivih virov. Moje naloge so bile povezane predvsem z razvojem tega področja v širši regiji, se pravi spoznavanje tehnologij, iskanja projektov, razvoj posameznih dejavnosti na posameznih počiščih oziroma državah. Petrol vidim na svoji novi funkciji, Petrol vidim kot velik potencijal v področju energetike, družba, ki se nekako premika iz naftne družbe v pravo energetsko družbo, še v skladu s sedanjo strategijo. Moj cilj, namen je še dopolniti predvsem v tem delu razvoja energetike, se pravi predvsem na področju investicije v lastne proizvodne vire iz obnovljivih virov, prodaje upravljanja energetskih okoljskih rešitev na področju mobilnosti, trgovine z električno energijo in plinom. Posebej gre omeniti tukaj seveda, da je to za Petrol izredno velika priložnost, saj področje energetike v bodočnosti vidimo kot zelo zanimivo področje, ki je del še vedno relativno velikih subvencij, spodbud in raznih drugih oblik, ki katerih namen je to področje še naprej razvijati. Regija, na katero Petrol na nek način se želi razširiti ali pa še bolj razširiti, ima velik potencial, gre za relativno naseljeno področje in mislim, da Petrol dovolj močan, velik in pa da ima res dobro ime, da je glavni lider, regionalni lider na tem področju. Hvala lepa. Mogoče je nadal me pobliče čisto kratko priček, potem pa še vprašanja z vaše strani. Ali glede strategije in obsega naložb, tako da me zanima, kaj bo pod vašim vodstvom predvideva, kakšno strategijo bo ta uprava predlagala, kakšen bo obseg načrtovanih naložb in s tem se bo razlikovala od strategije prejšnje uprave. Sama strategija leta 2020 bo upravljena. Načrtujemo rast, ki mora biti najprej organska rast, družba mora organska
Kaj, kaj pomeni razumna meja pri zadolžitvi, to, kar se zdaj... Izpajamo znotraj med kriterijem 1,5-kratnik, bo maksimalno 2,5-kratnik, ki je lahko zgolj samo, če pride odlična kredicija in da bi to vredno, ko se je kredicija zgodi. Drugače pa jaz ocenjujem, da je v bistvu zdravo in stabilno, da se Petrol gibla med 1,5 do 2-kratnika, kar tudi danes je. Kaj je s produktom? Še ostajate zainteresirani za nakup ali ne več? V bistvu so bi vse potencijalne akvizicije, aktivnosti, ki so odprte, bi kakršne koli komentirane na tem trenutku se še za to poslu, družbi za to v bistvu ne bi komentirane. A sem jaz vas to prej razumela, da EBITDA 200 milijonov ne bo doseženi? Ne, da planiramo za leto 2020, prvič v zgodovini je više EBITDA kot 200 milijonov evrov. Ja, pa da vas nisem prav. Ja, prosim. Ja, pravi, ali ste svoje sodelovce izbrali popolnoma samostojno, neodvisno, ali sodite v vaš delo prav ljudi, kako ju poznate in pa zakaj je uprava, zakaj ste predstavniki kapitala samo trije, ker možno bi bilo tudi več, 4-5 možno že pravi. Drži, uprava je lahko postupi za 6 členov, tam imamo poleg v bistvu pripravne strehe in upravi še pripravne strehe delov, torej se direktorica gospa Iha, ona v bistvu ostaja. Moj predlog je, to je moja izbira, izključno samo moja izbira, kandidata sta moj predlog za predstavljanje v izbornem svetu. Sama sem jih ocenila kot izredna strokovnjaka na področjih, ki jih bosta tudi za Petrolu pokrivala in verjamem, da je to ključno, ker če želimo biti uspešni, če želimo rast, če želimo ostati najboljši, potem pomeni se, da imamo najboljši strokovne kadre, predane Petrolu, ki bi v bistvu to njihov edini cilj. Katarina Matejč, potem. Ja, eden od očitkov bivši uprave, oziroma rakanja, so da tudi mi pravno pa še bili samo pravo, rečeno bilo, da je javnost Petrola tako široko diverzificirana, da kljub temu, da so bili to trije ljudje, ki so bili leta in leta v vrhu, da rabijo pomoč. Zdaj se je to spremenilo, oziroma zakaj zdaj je nenadoma so trije ljudje. Nikoli niso bili čisti upravi, v kakšnem številu ne deluje, so v bistvu vedno, da izbira predsednika uprave. Predsednik uprave ima vedno možnost postopiti popolno upravo, oziroma lahko se da ukrepi tudi nivoje pod upravo na ta način bolje. Kako bo pa z zaposlovalno politiko, glede na razvojne načrte, boste zaposlovali ali odpuščali? Seveda bomo po potrebi novimi dejavnostmi bo potrebno imeti tudi nove zaposlitve. Drugače pa je Petrol v zadnjih 3-4 letih izredno rastel za številne zaposlenih. Nekaj povezano je tudi z uvajanjem novega softvera, novega ERP-a, ki vedno v prvi fazi pomeni nekaj večje število zaposlenih, ker verjamem, da ko bo v bistvu sistem uveden, bomo lahko določene procese delali tudi z številčno v drugem obsegu, bo pa z novimi dejavnostmi potrebno s novi zaposlene in bomo lahko na ta način ravnali. Torej, če zdaj rastemo, rastemo v tem delu, v bistvu ustvarjamo dodane vrednosti. Mene se zanima, kaj je zdaj to, kaj bo z selitvijo za novo stavbo, oziroma ali se boste selili, boste gradili, ostajate tukaj, če se že v tem stanu gradili na trgu. Petrol potrebujemo. Moramo povedati, da v bistvu dobiva še nekako, ki so ga pripravljena in se pripravljajo za odločenje v nadzorni svet. Mi bomo pa širili v nadzorni svet z predlogom, ki bo v bistvu pripravil mogoče neke kvalitetne delovne prostore, ki bodo tudi energetsko učinkoviti, ta stavba je stara, v bistvu na informacijsko in število ljudi, kot je. Bo pa mogla biti odločitev na koncu, seveda tudi
Kdaj pa predvidevate to? Jaz bi si želela, da smo do poletja pripravljeni, da pridemo z enim kvalitetnim predlogom, da omogočimo tudi eno kvalitetno razpravo na nadzornem svetu, da se bomo vsi na koncu varno in udobno počutili za odločitev, ki bo sprejeta in že nazaj dogovarjala. Pa je še v igri pač ta lokacija, ki je bila dobro. Seveda, vse ostaje odprto. Mi imamo še zmeraj odprto možnost, ena je še zmeraj vprašanje, ki je pravi odprto, kaj pomeni to prenovo. Vse je če stalo, da to je to ekonomsko odliče, da ti mali nam bi prenova omogoča dovolj prostora. Drugo je pa lokacija, ki jo imamo, kjer je bila tudi ocenjena, kot izredno primerna lokacija za prostor, kjer je dovolj prostora, da lahko se to zgodi eno izredno kvalitetno, učinkovito poslovno stavbo, ki bo prijetna tudi kot delovno okolje za zaposlene. Ne treba to zaradi, ki se bi ključno. Katrina, da teče potem. Ne, ja, mene zanima samo to, kaj je z religijo obrazovanja, ki je bila potrjena na skupščini, to že začeli, treba dati, v tej fazi je in kot časno zaradi. Mi smo ta teden podpisali pogodbo z revizorjem ZDO, imamo zdaj v bistvu tekne vzgoje, ki jih pripravo seznamo vseh poslov, ki v bistvu sodijo v to obdobje skupščinsko leto, obdobje karijere izredne revizije. In seveda rok je jasen, skupščina je določila rok, ker revizija mora biti končana do 10. avgusta, tako da v bistvu imamo relativno kratek čas za tako obsežno revizijo, ampak seveda bo izvedena in pripravo, da bo tukaj zapisirala Zanima me samo to, ali so to vsi ti projekti, ki jih je že prejšnja uprava postavila, razen prevzema Domaga, zdaj v bistvu povzemate to ta strategijo prejšnje uprave, s katero ste se pravzaprav rešili, če prav razumem. Tretja strategija ostaja v veljavi in nadzorni svet se ni rešil za upravo, da bi v bistvu ne strinjeno s tretjo strategijo. Nadzorni svet se je rešil za upravo, ker tako se bomo skupščini pojasnili, prišli do večje, ne napak, ampak nepravilnost. In ta nepravilnost oziroma predlagana zadolževanje bi bilo za področje, bi bil vse spreč škodljivo. In seveda tudi druge investicije, ki so bile predlagane in so nadzorni svet razvili in strinjali so bile ekonomsko neupravičene. Gre pa za to, da Petrol ima seveda svoje lastnike, ki investirajo svoje donose in nove investicije, ki so bile predlagane, niso bile več donose. Na te pa bojo zdaj, ko ste tudi na to. Je v bistvu, se prvi postaja funkcija državnega odbora za vzdržanje in naravne službe v primeru Farok in Petrol, ker vplivu na nacionalno varnost, kaj bi ste v tem zelo se že te pogledali v tem kraju? Popolnoma ni nič, ker jim bil iz tega skupa, da se ta vse zdaje, da bi se bi da se vzdržanje. Samo funkcija, ki jo nisem varnili. No, da ste pogledali pač za nazaj, oziroma niste še uspeli pogledati, kaj pač imaš poslovanje Petrola za prejšnji 10 let. Jaz sem v nadzornem svetu odločila leta 2017, tako da v bistvu poznam poslovanje družbe v tem obdobju tudi do nazaj, kot članica uprave SDH, ki je bil tako ena večjih naložb. Tako da v bistvu, kar se tiče poslovanja za nazaj, ali so dotikali vsakršne tudi nepravilnosti, slabe odločitve, imamo pa svet skupščinski svet in izredno revizijo, ki bo to ugotavljala s svojimi strokovnimi kadri in ki bo tega tudi pridobila. Ampak kako da imate vpliv na nacionalno varnost Petrola? Kaj vidite s to? Jaz sem videl in mene povezave in bom iskrena, da ne vem, v katerem delu se to pridobuje za Petrola. A vi tako naša to, kjer obnovljivi viri so vam v bistvu zanimivi, ker vemo, da mogoče je vetrna energija nekako najbolj primerna, pa je težko uveljaviti to Slovenijo. V bistvu Petrol, vetr, sonce, hidrologija, ocenjujemo, da bo v bistvu najtežji slediti nekim ciljem na področju hidrologije, zato ker te projekti sicer v regiji, vrijati v regiji so še, ampak bodo tam majhne hidroelektrarne, 2-3 megavata. V bistvu je veter največji potencial, ker mi že v letu 2020 planiramo večji investicijski cikel, zaključujemo izgradnjo 35 megavatov vetrne elektrarne na Hrvaškem.
škaga na srednjih petih letih za pripor in v bistvu je to neka stabilna uprava rasti, so stabilni donosi. Mi smo že z vetrom prisotni na Hrvaškem, imamo že skoraj vetrno elektrarno, v bistvu deluje že skoraj dve leti, tako da imamo že kaj za izkušnje s hidroelektrarnami, smo prisotni, imamo ogromno majhnih hidroelektrarn v bivših državah, ki so bile v Italiji. Tako da v bistvu so to dejavnosti, v katere smo že začeli vstopati, seveda pa ne morem reči, da so v bistvu to, kot je osnovna dejavnost, v bistvu neki produkti, ki imajo že visoko dodano vrednost, ki niso jih dodane stvari. Je pa tukaj veliko, da se vera potencial za rast. Mi vemo, da v bistvu znotraj osnovne dejavnosti, ta je še vera dobičkonosna, ki treba povdariti, jaz ocenjujem, da se v tem petih letih na tem področju ne bo še nič drastičnega spremenilo, mi bomo še planirali rast, in znamo, da se še rast. Se pa zavedamo, da z v bistvu spremembami mobilnosti, da to transformacijo, ki se bo zgodila, ki se še nišče ne ve točno kaj. Cena je, da seveda elektrika ne bo ostala, ki bo elektrika, tukaj bodo še alternativni viri, ali bodo vetro, ali bo vodik tisti, ki bo prodali, oziroma določeni vpliv. Zemeljskega plina je ogromno, ki rečki 300 let rezerv, v bistvu tudi cena je tista, ki kaže, da bo tukaj padla, v bistvu je to energetski ne onesnažuje toliko okolja, tako da tukaj potrebno tudi vidi svojo priložnost in v bistvu bomo tudi že v električnem letu postavili za zanimljico za večjo podobno vzgoda, ker želimo biti na trgu prisotni. Se pravi, mi moramo znati nuditi storitev na trgu našim kupcem, potencialnim uporabnikom in biti prisotni in v bistvu biti pravočasno z vsemi spremembami na trgu tudi in omogočiti za delo vse podjetje. Kaj pa delovanje, no, kar se tukaj štira, mogoče prekašal, še je danati. Kako? Plimovanje pa to energetski prihodnost, no, ko gre, to je to inovativni sedaj, no, ki je to. Norvežani, recimo, da je to zakonili za 20. Ne, to še ne. Jadran, recimo, prema. Vse, v podrobnosti, kaj je, bomo predstavljena. Razmišljamo, v bistvu je Unija sprejela strategijo za naslednje petletno obdobje, ker bomo definitivno ukvarjali se v bistvu na našem družbenem cilju, v katerem segmentu bomo. Eno vprašanje, ki je zdaj zadnje. Ja, jaz imam še eno vprašanje, vi ste zdaj bolj v bistvu, ko gledamo manjše energetske projekte naštevali, ne? Ste mogoče razmišljali, glede na to, da je bil eden izmed prihajajočih, morebitnih, večjih načrtov Šarčeve vlade, kateri ste se tudi vi približali sodelovanje pri gradnji drugega bloka NEK-a, da Petrol pride upoštev v kakšni obliki mogoče? Jaz bi to nekaj povedala, da je to nekako nismo razmišljali in ocenjujem, da so te investicije lahko res manjše, če jih prevedemo z izgradnjo drugega bloka, tako da bi se pogovarjamo o vsem tem, kar smo naštela, ki so investicije, ki bilo več 100 milijonov in so za Petrol, za njegovo sposobnost, te investicije, ki jih zna speljati in ki so vse uspešni. Imam še eno vprašanje. Zdaj, predsednik nadzornega sveta je rekel, da je bila pač uprava na predlog Nade Drobne Popovič, ste videli sebe kot najprimernejšo kandidatko, torej za predsednika uprave Petrol? V bistvu, nekaj za tega nisem načrtovala, glede na situacijo, kot se je to zgodila in na sklep sem se zgodila, da se je to zgodilo. To je v bistvu strani zaposlenih v Petrolu, recimo, da ponudbe oziroma povabilo na izstavljanje in tudi tisto, kar je prilagalo. Na začasni članici obrave pa se niste izkazali v tem problemu? Ne, v bistvu imam samo eno začasno upravo,